Današnji vlog je nadaljevanje najnega izziva z vrčevanjem pri porabi in danes je na vrsti Primož, da odpelje svojo izbrano traso. Jaz sem skoraj prepričan, da bo boli. Ja. Manj klancev, upam. Pa ti si poznal obe poti do zdaj, ja. Tako da si v prednosti, pa da vidimo. Po moje najbolj, da začnemo, ker je lihtko mrz, tako da ne bo ostala tukaj zveni. No in prva točka tega vloga, resetirati poraba. Pa izklopiti vse nepotrebne porabnike. U, mene malo učiti zebe, čakaj. Nehej. Si bom sedaš pr. Neč ne bo. Navigacija kaže 33 km do cilja. Me super, da bo veliko tega klanca. Ne. Bomo pa videli, kako bo šlo. Na pol poti še 15 km do cilja, kako kaže. Zdaj mi je jasno, zakaj Italijani pa nas tukaj počas vozijo. Zato, kar gledajo na eko poraba. Verjetno, ja. Imamo pa za enkrat 4,7 litra, ampak so še klanci, tak da... Ja, tudi pri meni so bili, upam, da bojo tudi pretepno. Pa ti imaš ritje sedežo. Ja, kar me zebe. Še manj kot 2 km do cilja in... Imamo kar klanc, tako mislim, še kar ni to, kot je bil moj, ne, ampak... Ne, je, ni, je kar bel, ni, pa serpentino so še. Ja. Drugač pa kar ravnina, no, ampak tako, poraba vidim, da je že 6,2, moja je bila na konč 6,3, tako da, ne vem, ne vem. Poraba je še zmer 6,2 litra, tako da, zgleda ti, da biš pivo danes. Juhu! Wow, je pa res tle lepo, tako da, da gremo pa malo raziskovati spet. Ekosport! Ekosport! No, selfie! Mislim, da vem, kam bom parkiral. Tole je že tretji ekosport, ki smo ga srečali na našem eko-road touru in mislim, da nam gre kar dober, čeprav to še zmer pove, da je to zelo redek avto za enkrat. Ja, zdaj smo prišli na kraj Mizurina. Lepo jezec, lepi razgledi. Fin hotelč gore v ozadju. Pa zmahal sem izziv. Yes! Kamorkoli tukaj pogledaš, so ena lepa gorovja, pa te lepe jesenske barve, tako da tudi tukaj mi je res izredno hudo. Zdaj smo pri tabli, kjer piše metri nadmorske višine, prej smo bili na 1400 pa neki neki, zdaj pa 1700 pa neki neki, tako da smo kar precej visok. Smo prišli pa še na drugo stran jezera, spet smo najdeli zaston parkirišče. Zgledamo je tak sistem, da na vsake 100 km naredijo ene 4 parkirišča oziroma 4 mesta, ki so zaston. Vse ostalo je pa kar drago zaplačati, ampak ok. Z te strani se pa zdaj v bistvu vsa ta gorovja vidijo, ki smo prej mogli prehoditi kar eno potko okrog, da se vsakega posebej najdeli. Le pa zdaj vse na kupu. Je pa tako, za ta jezera, ki smo išli danes pogledati, oziroma včeraj, vsi priporočajo, da se ribel med tednom, ne toliko za vikende, ampak zdaj, ki je v bistvu jesenski cajt, ki ni več poletje, pa kakšne hude gužve, se še da. Je pa res, da tam lagodi brajaš, je pa... je gužva, no. Tam pa res, med tednom, če se le da. Je pa ena zelo, zelo čudna stvar. Posod, kjer predvajajo tako čudno musko, pa so locirani direkt na najlepšem razgledu. Tam je ponovat res najslabša kava. Je že tako namaran kave, ta je bila pa res ekstra slaba, pa tudi Neža pa Primož lahko potrdita, da je bila. Smo se odločili, da gremo še lih malo naprej. Smo videli znak za Cortinarijan Peco in smo šli za znakom. Ja, in zaenkrat že sama cesta do tja nam niti malo ni žal, ker je res božansko, te jesenske barve, vsa drevesa tukaj. Noro, tle not gremo. Zdaj takoj.
če bo šlo tako naprej, mi sploh ne bomo prišli do te Cortine, zato ker malo naprej se zapeleš, pa spet vidiš nekaj novega, pa se moraš ustaviti, pa spet, oh, wow, le, kako je dober. Štara, imamo cel dan časa, ampak sam pogledajte ta razgled tukaj zadi. Ko smo si zadali, smo našli Cortino d'Ampezzo in zdaj smo našli tudi eno lepo razgledno točko, kjer se vidi v bistvu celo mesto tukaj dol. Res je ogromno, nisem pričakal, da je tako, res ne. Zdaj pa, to je to, jaz mislim, da je najbolj, da s takim razgledom zaključva današnji vlog. Jutri pride pa še en, ki bo v bistvu malo bolj obširen test ekosporta. Pa bomo šli še višji. Ja, pa še višji gremo, pa ne bova povedala kam. Tako da zdaj subscribejte, jutri boste pa videli, kam smo šli.